Prepričan sem, da smo z današnjim dnem naredili prvi korak k vzpostavitvi takšne organizacije in pozdravljam to srečanje. Hvala za pozornost. Spoštovane gospe, spoštovane gospodje, prijatelji in prijateljice, vprašanje, ki sem ga največkrat dobival te dni, potem, ko je postalo znano, da predstavljamo novo inicijativo za veteransko slovensko osamosvojitveno združenje, je bilo zakaj še tretje ob dveh, ki jih vendarle že imamo, dve veteranski organizaciji, ena v vrstah policije, druga v vrstah slovenske vojske, ustanavljati še tretjo. V resnici ni dovolj odgovoriti, da je naša inicijativa širša. Niti to, da ne vključuje le veteranov slovenske osamosvojitevne vojne, ampak kot pravimo vse, ki spoštujejo vrednote slovenske osamosvojitve in so vse ali se in so se zanje pripravljeni aktivno boriti in delovati tudi v prihodnje. Vprašanje, zakaj še tretje, je pravzaprav potrebno vrniti. Vprašanje je treba vrniti in se vprašati, zakaj pa tisti, ki nasprotujejo ustanovitvi veteranov slovenske osamosvojitve, vidijo v njej le tretjo od dveh veteranskih organizacij. Zakaj pa ne govorijo o štirih? Imamo veteransko organizacijo Zveze združenj borcev, imamo društvo Tigr, obstaja šesto društvo generala Maistra, in še bi jih lahko našteval. Na ravni programskih izhodišč, če pogledamo tekste, ki so objavljeni, programske izhodišča, ki so objavljena v slovenskih medijih in na internetu, bi celo našel nekje več podobnosti med temi organizacijami in našo inicijativo, kot pa med nekaterimi drugimi. In njihov opis in njihovi programi so velikokrat ambicioznejši. Torej, ne le zakaj tretja ob dveh obstoječih, ampak zakaj ne ena ob šestih, petih, sedmih. Odgovor na to vprašanje teči v dejstvu, da danes v Sloveniji ni stvari ali dogodka, ki se ne bi ocenjeval ali precejal skozi strankarsko logiko. Ali si naš ali pa njihov, ni druge možnosti. Ljudje, ki mislijo svojo glavo, so motnja tega sistema. Neodvisne pobude za preseganje strankarske razcepljenosti so z leve in desne večinoma takoj zatrte, ob tem, da si še sam ne znam več danes odgovoriti na to, kaj je politična levica in kaj je politična desnica. Veliko vplivnih posameznikov se sicer zavzema za narodovo enotnost in preseganje političnega zapečkarstva. Tudi bivši predsednik je med njimi. V imenu teh načel so se lotili tudi naše inicijative. Še preden je dočakala luč dneva, smo bili obsojeni sektaštva, ekskluzivizma in političnega spletkarjenja. Prav nič pa jih ne moti, da so, potem ko so dopoldan v medijih opravili z nami, popoldan sedli pred nekatere veteranske organizacije in jih pozivali in uporabljali za politično agitiranje pred županskimi volitvami, recimo v Ljubljani. Na nek ironičen način bi lahko rekli, da je ta razcepljenost, da tako rečem, nesposobnost preseganja oskih strankarskih okvirov le antipod povojnega sistema, ki je na zunaj kazal jekleno monolitnost in enotnost po drugi svetovni vojni. Paradoks zgodovine je, da je ravno ta monolit, ki je ne samo zatiral, ampak tudi prisluškoval, zapiral in zatiral kakršnokoli politično partikularnost, na koncu povzročil množično poenotenje slovenskega naroda v moderni zgodovini. Naj omenim, in mislim, da je vreden te omembe, nastanek odbora za človekove pravice, ki je moja velika osebna izkušnja. Osamosvojitev so bili tudi vsi tisti 100 tisoči, ki so sestavljali odbor za varstvo človekovih pravic, ki so podpisali, da so človekove pravice nekaj temeljnega, nedeljivega, ne glede na strankarsko, rasno, versko pripadnost ali druge razlike. Ki so sredi Ljubljane zborovali za slovenski jezik, za človekove pravice in narodovo suverenost. Zaradi tega se je v odboru takrat zbrala politična mavrica, ki se z današnjega zornega kota zdi neponovljiv dosežek. V tistem trenutku, ko sta se med kolektivne člane odbora upisala
osnovna organizacija Zveze komunistov mladinske knjige in Komisija pravičnosti in mir škofovske konference, sem vedel, da je s bivšim režimom konec. Pa je taka enotnost neponovljiv dosežek, kajti tudi danes in tukaj potrebujemo tako organizacijo. Veteransko organizacijo, ki bo združevala patriote, ne glede na njihovo strankarsko ali kakršnokoli drugo pripadnost. Organizacijo, ki ne bo razdruževala, ampak združevala, ki na koncu temelje dveh, treh, petih, šestih veteranskih organizacij ne bo iskala v različnosti, ampak v enotnosti. Paradoks današnje inicijative, zaradi katere smo danes tukaj zbrani, je, da naša platforma, naša inicijativa za veteransko organizacijo oziroma veterane slovenske osamosvojitve daje enotno platformo za enotno veteransko organizacijo, kajti vrednote suverenosti, državnosti, domoljubja, uporništva slovenskega naroda so nedeljive. Mislim, da je z tega stališča in temelj naše inicijative pravzaprav v aktivizmu, odzivnosti in zavesti, da kljub doseženemu te vrednote, da je te vrednote potrebno imeti vedno pred seboj, jih negovati in deliti z novimi rodovi. Doseženo slaviti da, pa vendar zavedati se, da je vedno znova na preizkušnji in da brez teh vodil ne moremo biti uspešni v družbi svobodnih evropskih narodov in držav. Naša veteranska inicijativa temelji prav na tem spoznanju. Osamosvojitvena vlada je obravnala pobudo za to novo združenje in ga brez glasu proti podprla. Sprejeli smo pa še en sklep, da se ne bomo udeležili proslave na temo MSNZ-ja 26. septembra na Pogačarjevem trgu. Mi smo to že praznovali v družbi predsednika vlade in ministrice za obrambo v Ivančni Gorici in ne vidimo potrebe, da to v predvolilnem času na tak način počnemo. Zdaj pa mikrofon vabi gospoda Janeza Janše. Spoštovani gospe in gospodje, dragi prijatelji, zdaj, vsaka stvar ima svoj začetek in tudi to inicijativo je bilo potrebno na nek način začeti. Na teh srečanjih, ki so bila organizirana ob 20. obletnici manevrske strukture narodne zaščite in 20. obletnici prvih svobodnih demokratičnih volitev v državi, v Ivančni Gorici je v krogu, ki sedi glavno za to mizo, nastala tudi pobuda, da bi se organizirala inicijativa za vseslovensko združevalno odprto veteransko organizacijo slovenske osamosvojitve. To je tudi osnovni razlog, da smo mi podpisani pod vabilo, ki ste ga dobili. Vabili smo tiste, za katere smo lahko zbrali naslove. Vabili smo brez kakršnekoli diskriminacije. Zbrali smo naslove prvega osamosvojitvenega parlamenta oziroma skupščine in ste vsi dobili vabilo, ne glede na to, kateri stranki ali poslanski skupini je kdo pripadal. Vabili smo seveda prvo vlado, prvo predsedstvo, vabili smo ustavno sodišče v tistem času, druge državne oziroma republiške institucije, predsednike občinskih skupščin, izvršnih svetov, mnogi so odigrali pomembno vlogo pri uporu proti razorožitvi slovenske teritorialne obrambe v dneh, ko je prisegala prva slovenska vlada. Vabili smo seveda
vse, ki smo lahko, za katere smo lahko dobili naslove iz veteranskih organizacij Sever in Zveze veteranov vojne za Slovenijo. Vabili smo uredništva Nove revije, kjer je bil objavljen v 57. številki prvi koncizni narodni program slovenske osamosvojitve, potem kolegi odbora za varstvo človekovih pravic, o katerem je prej govoril gospod Bavčar, vodstva tistih strank, za katere smo dobili naslove iz časa osamosvojitve in tako naprej. Skratka, danes je lahko prišel vsak, ki je dobil vabilo, vsak, ki je slišal za ta sestanek in tudi vsak, ki je nekaj prebral v medijih o tem našem srečanju. Žal večina zapisov, ki so bili objavljeni, niso ravno delali reklamo temu srečanju, ker so se nekateri potrudili, da bi ga prikazali kot nekaj izven, kot nekaj obrobu, kot nek ne bodi ga treba, češ da že vse v zvezi s tem, kar danes tukaj obravnavamo in je potrebno organiziranje, že obstaja. Ne obstaja, kajti obstoječe veteranske organizacije, ki datirajo od čas slovenske osamosvojitve, združujejo predvsem vojaške in policijske veterane. Slovenska osamosvojitev ni bila samo vojaški in varnostni projekt. Slovenska osamosvojitev je bila najprej zagotovo kulturni projekt, pa politični, mednarodni v boju za mednarodno priznanje. Slovenska osamosvojitev se je pravzaprav začela z tem, ko smo Slovenci premagali strah za zborovanje v času delovanja odbora za varstvo človekovih pravic. Je to politični projekt Demosa, je to tudi vojaški in varnostni projekt z obrambo razglašene samostojne Slovenije. Skratka, bi je to tudi gospodarski projekt, slovenska osamosvojitev brez lastnega denarja in gospodarskih priprav, ki jih je izvedla prva Demosova vlada, ne bi uspela. Šlo je za kompleksno dejanje, ki ga seveda v nobenem primeru ni možno zožiti samo na vojaško in varnostno dimenzijo. Ti dve dimenziji pa pokrivata doslej ustanovljeni Združenje Sever in Zveza veteranov vojne za Slovenijo. Torej, to ni nekaj na mesto, ne, ampak je nekaj, kar dodaja in kar združuje. V iniciativi smo napisali, da članstvo v tem našem združenju ni ekskluzivno, se pravi, če kdo želi delovati še v drugih veteranskih organizacijah iz časov osamosvojitve, je to popolnoma normalno. Ne gre tukaj za ali, gre kvečemu za in. Ne glede na to, da nekatera dejanja, kot je recimo podpora nekaterih vodilnih iz obeh veteranskih združenj, podelitvi odlikovanja zadnjemu šefu UDBE gospodu Ertlu, strani predsednika države, kažejo oziroma mečejo čudno luč na ta združenja, mi tukaj ne ustanavljamo neke konkurence. Ne. Gre za mnogo več. Tisto, kar je dalo glavni zagon te iniciative, verjetno tudi vam, da ste danes prišli na ta sestanek, ki je neko stanje duha v Sloveniji, 20 let po osamosvojitvi, pred letom, tik pred tem, da se začne leto, v katerem bomo praznovali 20. obletnico nastanka samostojne slovenske države, njene obrambe in mednarodnega priznanja. V teh 20 letih smo verjetno Slovenci potrošili 10-krat več denarja za proslavljanje dogodkov, ki so slovenski narod razdvojili, tudi na zelo tragičen način. In morda 10%, ko gre za proslave, za proslavljanje, obeleževanje in tudi počastitev dogodkov, ki so Slovence združili in omogočili, da smo prišli do samostojne slovenske države. Kar nekako se je to iz preteklosti vrnilo v naše dogajanja, v sedanjost in premalo časa je na razpolago, da bi to opisoval.